want to start the jump because it's a dream of mine from my bucket list. And today I go to Bohinja Lake for a visit Bohinja Lake, and then I find a tourist agency paragliding, and in my dress I want to go paragliding. So now with my swim skirt from my husband I take the paragliding. So it's very nice. You're not afraid at all? A little bit nervous, but I think that's a good nervous. Okay. Ja, dejansko je bilo tako, da se je prišel moj fant prvo meniti sem za službo pilota tandemskega padala in usporedno je zvedel za tole domačijo, kamor smo mi dva prej na dopust hodila. In me vprašal, a si zainteresirana, bi midva to bila sposobna speljati, sem rekla, poglej, bova šla gor, se bova z lastnikom pomenila in bomo videli. Je pa cilj nama, da bi tukajle ustvarila en domač okolje, neko domačo ponudbo, nekaj drugega, kar drugi ne ponujejo, da čim več stvari sami pridelamo, čim več stvari sami skuhamo, naredimo od celotne ponudbe hrane, domača jajčka, domače mleko, domača skuta, domač kisomlek, enolončnice, vse se sveže kuha, dnevno je različna ponudba. Poleg tega bi rada pa še te tandemske polete zraven vključila, tako da bi imela, ne vem, neko paketno ponudbo, kjer bi gost plačal pač določeno ceno in bi za to ceno on dobil komplet doživeti. Se pravi, od prenočitve do hrane, do tandemskega poleta, da bi bilo vse v en tak paketek vključen. Meni je to, da tukaj le gostje od mene odhajajo nasmejani, pa mi mahajo v pozdrav, pa govorijo, naslednje let se spet vidimo. Ni boljšega občutka za mene.